Kaj pa spajsi člen? Tudi av, av. Mami me rada kdaj mal muč. Živjo, mi smo Damjan Family. Subscribe down below in pritisnite zvončko. Mami je narezala koščke na na štirikotnike, recimo. Kar se je dal. Ja, kar se je dal. Mi dva bova probavala brez, da vidiva z rutkami, bo si bova pokrila oči. Ja. V bistvu je to isti izziv, ki sem ga jaz dal lansko leto vama. Ja. Ne? Zdaj pa bitka med nama, ker se še nisva probala. Točno to. Jaz sem se že. Je pa ne z mano. Ja, vem. No, da vidimo, boš oči te tudi premagala. Ti boš pa spala, ne? Zdaj si bova zavezala rutke. No, da Jernej Nikici. Čaki, da ti to lepo dam. Takole. Ma v redu? A kaj vidiš, Niki? Ne. A, v redu. Si že prej zavezal. Ti sploh gre čez glavo. Gre. Kaj me pa lepo. Mi daš roko, Niki, da bova vedela, da sva skupi. Takole, le. Jaz noč ne vidim, pa še tudi au, au. Kaj? Ej, tudi jaz imam totalno temo. Nehaj me vleč za oči. Lahko mi pa v šest popravaš, da mi ne uštrlil. Ne. Kaj si lahko vzela? A mami? Aha. Vem. Zihar bo same take stvari, ki jih imaš ti rada. Kaj pa zabe? Pa nisem toliko prepričan. Sej veš, mami me rada kdaj mal muč. Ja, kaj si ti mami to mučil. Jaz sem ji dal čili, a ne? Ja, vse čili je skoraj. Jaz imam rad čili. Kaj pa spicy čili? Vse je čili, je spicy. Jaz sem že prinesla prvo stvar. Istočasno vorej. Na. Hrinovka! Ena nula za Niki. In to mrzla, to bo ni dober. Dobre, dobro. Bravo, Niki. Ja, bo treba uči. Ne, skozi bo tako. Ej, mami, a kaj vode dobiva? Komaj čakam. A greva naprej, čak. Da jaz te pomagam. Komaj čakam. Ti bova povedala, kaj bova redi, mami. A vidiš kaj? Vidiš, ne? Čakaj, samo tvoje noge. Škaj hit, tako more biti, bolj. Tako. Zdaj pa še več vidim. Še več vidiš? Kaj pa zdaj? Malo manj. A v redu? Ok. Tri, štiri, zdaj. Njuki! Ja. A daj no! Pa prej si dala Niki, ker smen usta falila. To pa ni moja krivda. Ja, pa seveda je točno tvoja. Bo? A kaj vidiš? Nič. Nič, ok, še jaz? To kaj je na moje nosi. Evo, nič ne vidba. Evo da, ne, melona. Ananas. Ja, vsak je imel nekaj drugega. Ampak sta dobro pogruntala. 2-1, ampak še vedno vodeš, ujel te bom. Kaj mislim to, da bo zdaj? Tudi sanja se mi ne. Hrenovka, njok, melona, a je to kakšen vzorc? Usta odpir, 3-4. Zdaj. Muffin, brownie. Brownie, ja. Biskvit, brownie. A to je izenačenje? Jaz mislim, da je to... Zdaj je brownie. Ok, potem je 3-2 za Niki. Še kar vodaš? Še kar ti gre. No, da igramo zdaj še naprej. Pa ne ga pol spustiti? Izvoli. Okej. Pred usta. Sir. Bravo, Niki ima točen odgovor. Jernej? Kaj pa je? Za nič. Kako je za nič? Ne, ne, čaki malo, čaki malo. Zakaj, kaj pa misliš, da imaš? Sir, ampak ne vem s čem. Ti si imela navaden sir, tak ga ješ. Vedno. Ja. Seveda, ker je Jernej meni zadnjič, mislim, pred enim letom toliko čilija dal, jaz tega nisem pozabila, tako da... So se mi dva prej v temu pogovarjala, da me lahko je tacga čaka, ne vem skoh, kaj je to, pač nek kozi sir z ne vem čem. Čist navaden sir je z brusnicami, drugače, ful je dober, ker sem ga tudi jaz probala. A vidiš, jaz vem, da če bi vedel, kaj ješ, bi ti bil dober. A boš enega? Ne zdaj. Ok, mogoče res, ampak pa zanimiv, če ne veš, kaj naredijo oči. Se pravi, Niki je povečala vodstvo. Čak. Gre skup. Ja, preštejta. Jaz imam 1, 2. Jaz pa ne vem. 4. 4-2 za Niki. Snima. A snima še? A spuškidla? Ja. Skoro gori zemlja. Kumara. Ne. Rečuca.
Redkvica, ja? A te peče? V redu. Nas plakan. Sam toliko, da veste, Niki je redkvico pojedla, ki jo drugače ne je. Tako da prav, Niki. Jaz se ni bila toliko slaba. 4-3. Še imam šanse. In nadaljujemo naš izziv. Zdaj pa prosim, če grickata kot dva zajčka. A pa že povedala, kaj ima. A želje. Bravo. In ta mali zajček je vzel in ga naprej je, sam to. Alo, tudi jaz. Ja, izvoli. Želje je dolar. E, Niki, a ne daj ta bolj slasten izziv, kukor je bil z očetom. Niki pokimala sem. Bolj zdrav je, to priznam. Razen brownie je bilo vse dosti zdravo. Ok, torej, koliko imamo zdaj rezultat? 5-3 za Niki. Wow, tako da je, ne? Jaz nema 3. Ja, v bistvu, glede na to, koliko imamo stvari, ja. Ne vem, če imaš kakšno šanso, da zmagaš. Ali bi bila kakšna sladica? Zakaj sladica? Jaz se veš, kako imaš. Najprej imaš predjed, glavno jed, pa sladico, ne? Sicer sva brownie že imela. Pelek, brownie. No, takole bom. Če Jernej ugotovi, kaj ima, dobi 2 točki. Tako da Niki, Jernej, oči ima še zmer šanso, da izenači, ne? Ja, če prej pogruntam, ker Niki izenačam, ja. Ja. Niki, kaj imaš? Čokoladni puding. Bravo. Jernej, kaj imaš? Humus. Ne moram verjeti. Še prosim. A je? Ja. Kako spogruntov? Če ga ne ješ nikoli. Enkrat v lajfu sem ga probal. Ampak po teksturi, pa potem, da imaš ti ful rada čičeriko, sem nekako pogruntov. Pa če ga nikoli nimamo doma, mislim. Če pa neč nikoli. Dobiš. Mi da sem si dala roke. E, drugače se lahko date dol, veš. Aha. Evo, Niki puding. Na, beba. Ja bi sem pa prinesla pravi. Oh, hvala. Ampak priznaš, da sem dober s humusom. Ej, to vas me pa ful. Zato sem pa rekla, da ti dam 2 točki. Čekaj, na, tako. Hvala. Pridi, dor, pridi. Tako da vidva sta pa krtam tam. Sam je Niki prej pogruntali šokolado. Edin? A sem, dobra. Ja, make-up imam gor, pa mu diši. Edin, kar sem zdaj hotla reči, ne naslednjič, mogoče pa se midva pomerva. Oja. Pa Niki nama naštima. Pa eno babico za pomoč prosimo, da bo Niki pripravila, Niki jo pa nosila, a? A smo za? A smo za. No, to pa tudi enkrat naredimo. Bova šla z babico v trgovino in krupila. Jaz se sicer malo tega bojim drugače. Ni jaz tudi. Kjera babi nas marajš? Katero stvar bi vi od tega probali? Najrajš. Najrajš, ja. Ampak danes je bilo dejansko Jernej vse dober. Ti moraš vedeti, da ti si meni dal dve stvari. Edim redkvica za me. Ok, redkvica tep ni bila toliko, drugo je bilo pa vse. Ok, meni humus mi res ni, no, da bi ga zdaj z veseljem jedil. Ok. Un sir bom pa zdaj še probal z brusenco, ker prej mi ni bil, ker mi je... Ker si zelo kaj notar, ne? Ne, pač nisem znal razbrati in mi ni šel vkus skupaj in mi ni bilo ting. Subscribe down below in pritisnite zvončka. Ting! Adio! Čau! Kaj pa torje? Kaj si dobil? Sirčka. In to čist navaden ga, ne? Kukir kos. Ti bi še? A bil dober? Pa je zove, so tako lehi. V bistvu ima šminko še lepšo. Zakaj bi šminko kupovali, če je tako lepa? Ja, ne bomo več punceh šminko kupovali, ne? Sam jaz sem ti strali še malo videla. To je dobro. Ne redko, če pa tako stavljamo. Noče?